Mladi virtuozi. Iz majhnega raste veliko. V okviru cikla poletnih oddaj se bomo danes posvetili baritonistu Darku Vidicu. Tako kot že vse poletje, bomo tudi danes poslušali približno desetletje stare koncertne posnetke. Decembra leta 2011 je Darko Vidic kot študent Matjaža Robavsa nastopil na koncertu iz cikla Mladi mladim glasbene mladine Ljubljanske. Za svoj nastop pa je, kot je običajno za nastope študentov, izbral nekaj samospevov in nekaj opernih arij. Začenjamo s samospevi. Pravzaprav samospevoma, kajti najprej bomo slišali dva. To sta Vojak Frederika Chopina na besedilo Štefana Vitvickega ter Zahvala Arnolda Schönberga. Z Darkom Vidicem nastopa pianistka Andreja Kosmač. Ciebie, ciebie puszczę z czasu w czas. Ciebie, ojcze, matko, ciebie, siostry, żegna was. Ciebie, ojcze, matko, ciebie, siostry, żegna was. Żegnam, żegnam was. Z wiatrem niech drogi krwawie stłuczy bój. Raźni zdrowi wróćmy z drogi z wiatrem koniu mój. Każdy zdrowi wróćmy z drogi z wiatrem koniu mój. Z wiatrem koniu mój. Tak, tak dobrze na zawody jeszcze polec mam. Koniu sam do tej zagrody woli wróć tu sam. Koniu sam do tej zagrody woli wróć tu sam. Woli wróć tu sam. Jeszcze siostrowanie, zwróć się koniu, stój! Nie chcesz, lecz niech się stanie, lecz do krwawi bój, lecz do krwawi bój, lecz do krwawi bój.
schenkten wir uns im stets wachsenden, was ich mir vorbehielt im Raumlosen. Baritonist Darko Vidic je ob klavirski spremljavi Andreje Kosmač tako zapel samospeva Vojak Frederika Chopina na besedilo Štefana Vitvickega in Zahvala Arnolda Schönberga.
Kot že rečeno, je bil baritonist Darko Vidic v času koncerta, torej decembra leta 2011, študent Matjaža Robausa na Akademiji za glasbo v Ljubljani. Še prej je prve izkušnje v glasbi pridobival v domačem okolju, kjer je sodeloval v različnih komornih skupinah. Petje pa je začel študirati na takratni srednji glasbeni in baletni šoli v Ljubljani pri Janku Vovčanšku. Že takrat je nastopal v številnimi zbori, bil pa je izbran tudi za svetovni zbor mladih. Z njim je odpotoval v Južno Afriko, pa na Kitajsko in v Belgijo. Uspešen je bil na več tekmovanjih za mlade glasbenike, na Temsigu je recimo za svoj nastop osvojil vseh 100 točk. Pel je kot solist z več slovenskimi orkestri. Leta 2010 je za nekaj časa prevzel vodenje zbora Lipa iz Litije. Isto leto je postal tudi redni član slovenskega okteta, s katerim pa je pel že prej. Na koncertu, katerega posnetek poslušamo v današnji oddaji in ki je bil leta 2011, torej, je Darko Vidic izvedel 4 samospeve, 2 smo že slišali, zdaj sta pred nami še 2, to sta samospeva slovenskih skladateljic. Ena je bila ob koncertu tudi še študentka kompozicije, to je Helena Vidic, avtorica samospeva Semafori življenja. Drugega pa je napisala Katarina Pustinek-Rakar, ki je uglasbila besedilo Otona Župančiča z naslovom Ribnik. Nastopata torej baritonist Darko Vidic in pianistka Andreja Kosmač. Налитим бензином с исключенным штивцем по тихим хитрости, об камнях бежичих вспоминал младости, предместье живления с несмешанным плином. Цестище, размишлена глава, ин парво кришище, стой, семафори, страх, здарзнена мисел, под платна завори, ин смирни казарец, ин нижня престава. Крижища, крижище, из цисте на цисто, наливо, надисно, по часи хитрее, ин солнце слепиче, ки грее, ин грее, ин моро напора разлизено мисто. Хрумение моторие, паркирни простори, обвисли сверлили мошкани на взводих. И трудные роки, и даргет на преходих, и какор за старые очи. Мрак презабито
Samospeva Semafori življenja Helene Vidic in Ribnik Katarine Pustine Krakar sta takole izvedla baritonist Darko Vidic in pianistka Andreja Kosmač. Posnetka sta nastala že leta 2011 na koncertu iz cikla Mladim mladim glasbene mladine Ljubljanske. Baritonist Darko Vidic je bil takrat študent Matjaža Robausa, pri katerem je leta 2015 z odliko in s posebno pohvalo končal magisterski študij petja. Njegov prvi profesionalni solistični nastop pa je bil že prej, januarja leta 2012, v Mariborski operni hiši, ko je nastopil kot Lorencov dvojnik v operi Črne maske Marija Kogoja. Takrat je bil dvojnik svojega brata Jožeta, ki je v tisti predstavi pil glavno vlogo. Darko Vidic sam nastopanje v operi vidi kot posebno poslanstvo in je kot solist pel že v marsikateri operi, poleg Kogojevih Črnih mask, na tem mestu omenimo še Golobovo Ljubezen kapital, Puccinijevi Dekle z zahoda in La Bohème, Monteverdijevega Orfeja, Fersterjevega Gorenskega slavčka, Verdijevega Rigoleta, Piccinijevo Nikogaršnjo hčer, Britnovo opero Rob Lukrecije, Rossinijevo Italijanko v Alžiru, Dvoržakovo Rusalko in pa Glukovo opero Orfej in Euridika. Poleg omenjenega, Darko Vidic deluje tudi kot koncertni pevec, recimo z orkestrom Slovenske filharmonije, pa s simfoničnim orkestrom in big bandom RTV Slovenija ter z orkestrom Ljubljanske operne hiše. Sam o svojem delu pravi, da je glasba zdravilo za dušo ter da pomirja in osrečuje. Zagon za svoje delo zajema iz srečanj z zadovoljnimi poslušalci. Še enkrat v tej oddaji poslušajmo njegovo petje. Predstavil se bo še kot interpret operne glasbe, vendar ob klavirski spremljavi, Andreje Kosmač. Izvedla bosta recitativ in arijo Rodriga iz opere Don Carlos, Giuseppa Verdija. S to arijo končujemo današnjo oddajo Mladi virtuozi, ki jo je pripravila Vesna Volk. Questo rendo a vel felice ancor io son se abbracciarti possio io ti salvai con mien qui Non vien qui dirci addio, mio Carlo, per me giunto il dì supremo, non mai più ci rinvio.
Za sklep današnje oddaje Mladi virtuozi smo poslušali recitativ in arijo Rodriga iz opere Don Carlos Giuseppa Verdija v izvedbi baritonista Darka Vidica in pianistke Andreje Kosmač.